Ale no, no, že? Kluko. To trámo, tak čekaj, tak. Kluko, to bych nesla zrovna. Jsi ty lány zavěřen. Takhle. Takhle. Hello. Jsi rezidla hraše do ovoř. Ok, da se, ker je bil zanič tak dobro odziv na najin, kako dobro se poznava challenge, smo se odločili, da danes poznavamo še enega in sicer čisto gabnega. Vsak si je zbral 5 sestavin, kot Mičo je že tako pač pripravljen. Jaz sem nabrala 5 sestavin in jih bo pač mogel gotoviti, kaj je, ne. Pa pač niso dobre, mislim, ne vem, jaz jih ne bi jedla prosto voljno. Isto pač, ker po mojem bo kar bruho. Ja, voda. In smo že ready! Za prvega. Ok, zdaj lahko zbiraš. Prva stvar je... Dala na pol to. Dej, ne glej. Ne vidim več. Upam. Ok, odpril ste. Teto je najmanj svinsko. Koliko imaš ti zdaj stvari? 4 ali 5? 4. 4, te bom zdaj nekaj zelo. Le, dej, no, hitro. Dobro, tega to ti je mnoha, da ti pa kočina v crkvi. Nema, nema, kakve količine. Jej, ne mohaj! Ali pa je to? Tega je opredo. Ona jušla kot... Ni svinsko.
Lahko prigrizneš. Prigrizneš lahko. Časno. To je časno. A daj sto pojem, se tri dni ne moramo lupčkat. Daj me da oceuni. Okej. Okay. Strok čas. Druga stvar. No, pojeli, dobi, dobi. Dobljiva. Kako bi rekli primorci, da je to, to ni oliva. To niso olive, ki je dobro. Kako to imamo onda ohladili? Podobno oliva, ne kaj? So to žižele? Mm. Ne. So? Ja. Ti si ful prijazen. Ja, se vem. Odpri usta. Vse pa kar ko zmotla ono, veš se mi je vse primilo, kar na nogo pa kar ne gre ono. Daj si... Hvala. Rabiš si dati gre? Bo! O, spet neki jemlješ neki. O! Tako je uste? Teko je čustavno? Jajca. Kateri del jajce? To je... Ne kusim. Ali bo to zmaga, ali bo zmaga. Ne, daj mi ga nazaj. Kje je? Na, na žlici. Polje belja. Ne, ne, ne dam se krtek. Na žlici. Mmm, salmonila. Kje je? A jak še bi? Ja, ko nisem, sam, fuj. Ne, ni lako, samo malo z jeziko, dej. Rumenjak je. 4-3. Ko? Sem bolj že vse probala. Eno še. Ko? Čudi, ko še imamo? 1, 2. Če sem vse probala. 3. Česen, uno, kafe pa to. 4. Česen, uno, kafe pa to. Česen, ožižalo, kafe pa... Tu že imaš 5 stvari. Ne, to je to. Res je. Kaj je res, je res. To je to. Po moje, ne vem. Po moje je bilo cool, no. Pač po moje je bilo znosno, kar je pa ono mogo pojest, pa sujerije. Pa ni bilo znosno. Tako da, če vam je bilo cool, pač pogledajte, nam opustite kak komentar, tudi če vam ni cool, napišite. In tako se sprejmemo, neki tu net tam ven, neki tu net tu ustane. Tako da, to je to. Hvala vam. Goodbye. Goodbye.